Diplomirana inženirka tehnologije prometa, ki bo nov mandat nastopila 2. novembra, med prednostne naloge postavlja trženje kulturnega centra in sejemske dejavnosti. Vsa leta je bilo poslovanje pozitivno in želim, da je tako tudi v nadaljevanju. Se pravi, javno podjetje EDŠ ni namenjeno pridobivanju nekega velikega dobička, vendar pa stremimo ves čas k temu, da je poslovanje pozitivno in da se razlika pač negativno ne pokriva z občinskega proračuna. Na seji smo slišali tudi očitke o diskriminatornosti postopka. Na razpis je namreč javil še Miloš Dular. Predsednik nadzornega sveta je občinski svet zavedel, ko je izjavil, da je nadzorni svet EDŠ-ja zgolj in samo podal mnenje. V dokumentu, ki ga je pa podpisal Jože Horvat, predsednik komisije, pa jasno in glasno piše, da nadzorni svet predlaga novo direktorico. Predsednik nadzornega sveta Jože Horvat je obtožbe zanikal. Je pa Pavlič zahteval tudi odgovor, zakaj ceno kanalščine in okoljske dajatve obračunava EDŠ in ne koncesionari iz Kranjske Gore. Po mojem prepričanju imajo nobene pravne osnove, da to pobirajo, še več, na tak način favorizirajo koncesionarja, tukaj je zaposlena ena oseba in seveda ena oseba na letni ravni znese toliko pa toliko denarja. S koncesionarjem ni podpisan zgolj koncesijski dokument, pravi Hudoklin, ampak je treba upoštevati uredbe. In jasno govori v odloku 22. člen, da pooblasti, torej župana in seveda občinsko pravo za izpeljavo, bom rekel, samega razpisa in vseh postopkov naprej. Hudoklin še vedno zatrjuje, da so doslej delali vse v skladu z zakonodajo.